Na Celjskem največji krasovanji pri Pušenšanku in na Špici. Delavci na mednarodni praznik dela izrazili nezadovoljstvo s svojim trenutnim položajem. Tina Trstenjak se je z evropskega prvenstva še šesto leto zapored vrnila s kolajno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Na predvečer mednarodnega praznika dela so po številnih krajih zagoreli kresovi, ki imajo tudi pri nas dolgo tradicijo in globoko zgodovinsko ozadje. Včasih so ljudje kresove prižigali, da so se med seboj opozarjali na prihod Turkov. Kasneje so jih začeli prižigati tudi v čast praznika dela. V Celju že vrsto let največje kresovanje pripravijo pri Pušenšanku pri Šmartinskem jezeru ter v celjskem kajakaškem centru na Špici. Z našo kamero smo obiskali tistega na popularni Špici ob sotočju Ložnice in Savinje, kjer domuje kajak kanu klub Nivo Celje, ki je tudi organizator trenutno najstarejšega prvomajskega kresovanja v Celju. Letošnji je bil že 27. po vrsti. In kako se je pred dobra četrt stoletja pravzaprav pričelo? Leta 92 smo zakurili taborni ogenj, bilo je, ne vem, nas 20, spila se gajba, dve piva, nič nismo imeli hrane, to dober ni vedel. Pa smo drugo leto to ponovili, pa sem jaz vrtel plošče, vinilne plošče, malo muske, pa je bilo 100 ljudi. Pa pol tretje leto je bilo že enih 300-400 ljudi, pa smo se pa začeli že malo reklamirati, pa je čez ene 5 let rato to že nek celjski kres, kajti takrat ni bilo ne Petrička več, Pušenšanka tudi ni še bilo, tako da je bilo to naš kres takrat pozna 90-ta leta, edini pravi veliki kres v Celju, pol čez par let je že bilo kar 1000-2000 ljudi in danes je pa že to kar zahteva profesionalno organizacijo, pa veliko truda, da to skup spravimo, tako da to je to, v 27 letih se že tudi kaj naučiš. Špica je sicer popularno zbirališče Celjanov, še posebej pa seveda ob vsakoletnem kresovanju. In tudi letos je bilo tako. Ob letošnjem lepem vremenu se je po oceni tam zbralo več kot 1000 obiskovalcev. Medtem ko so pri Pušenšanku obiskovalce na kresovanju zabavali Modrijani, so za veselo razpoloženje na Špico organizatori letos povabili Show Mix Band, ki imitirajo popularno skupino ABBA. In kako glasbeniki ocenjujejo letošnje kresovanje na Špici? Super, ne vem koliko ljudi je, 2000, 3000 ljudi, ne vem, res super. V glavnem mislim, da so tudi ljudje, gosti zadovoljni z glasbo. Pač smo ensemble Show Mix Band, bolj ali manj poznani, Švica, Avstrija, Nemčija, Italija, Slovenija, tudi zadnje čase na Hrvaškem. Smo pa znani potem, da smo pač kot tribute band ABBA. Ne? Upam, da še bo do dveh, pol dveh zjutraj nekje veselo. Zdaj pa prihaja ta ABBA show, za katerega so prišli mnogi vse posod iz bližnje in daljne okolice. In ocena obiskovalcev, kaj je tisto, kar jih pritegne na kresovanje? Mislim, da sem po 15 letih ponovno na Špici in doživljam prijetni spomini na preteklost in s prijatelji sem prišla z otroci in mi je všeč. Ja, prihajamo vsako leto, bili smo doma, skoristimo pa to za druženje, za prijatelji. In je vredo danes? Odlično. Odlično. Ne, vzdušje je čudovito, v bistvu na ta dan se prvič tukaj s prijatelji, ki so naj povabili, je čudovito, vzdušje je res enkratno. V glavnem cel dan delovno, tako da zdajle smo si pa dale duška, veš, prele smo pele v refrenu, ne, vse manje dobri gostiln, ampak mi smo danes najboljši, mislim, da se strinjaš. K veselemu razpoloženju sodi tudi dobra gostinska ponudba in zraven tudi legendarni golaž in na Špici legenda golaža Borči. Borči, kako je z letošnjim golažom, koliko ga je, je dober, je povpraševanje? Povpraševanje je, ker dober je tudi. Za enega ga hvalijo, tako da nijem kaj reči. Drugače je pa tako, zdaj imamo tule še malo čovapšiče, tu imamo mečkan gužvo, je kar napeto, ampak jaz mislim, da za razpoloženje, za družbo, pa bomo vsem poskrbeli. Koj gola že si skuhal? Ja, 60 litra samo. In kako letošnje kresovanje na Špici ocenjuje organizatorji? Zelo smo zadovoljni, veliko ljudi je prišlo, lepo vreme je, toplo, relativno toplo.
dober ansambl je, Show Mix Band, imitirajo tudi Abo. Tako da ljudi se imajo fajn, kukor slišim, kukor vidim, tako da dobenih problemov, dobenih izgredov, vse po planu, super je, v redu. Veselo razpoloženje se je na kresovanje na špici nadaljevalo še dolgo v pomladni večer, za nekatere pa kar krepko v prvomajsko jutro. Današnji mednarodni praznik dela se je tudi v številnih krajih na Celjskem začel s prvomajskimi budnicami, nadaljeval pa sindikalnimi prireditvami, na katerih so delavci in predstavniki sindikatov izrazili nezadovoljstvo s trenutnim položajem delavcev, še zlasti zaradi porasta negotovih oblik dela, ki delavcu ne daje ustrezne varnosti. Naša ekipa je dopoldan obiskala sindikalno srečanje delavcev na Celjski koči. Takole je v jutranjih in dopoldanskih urah marsikje zazvenela godba in s tem že tradicionalno najavila prvomajsko dogajanje. Brez godbe namreč na praznik dela ne gre in zato njihova glasba zazveni tudi na tradicionalnih prvomajskih srečanjih. Na Celjski koči je pihalni orkester Celje tako uradni del dogajanja začel z delavsko himno Internacionalo. Slavnostni govornik na srečanju, ki ga vsako leto pripravi Celjska zveza svobodnih sindikatov Slovenije, je bil letos sindikalist David Švarc, ki je opozoril, da so delavci tudi danes, več kot 130 let po dogodku v Chicagu, ki je bil povod za praznovanje delavskega praznika, nezadovoljni. Sploh ob nekem stanju, današnjem, leta 2018, ob evidentni gospodarski rasti, je dejansko nesprejemljivo, da se dogajajo vsi ti pritiski in na nek način pogoji dela, ki so delavca res nevredni. Tle govorimo tako o teh prekarnih delih, ne, se pravi, kjer delavci delajo brez pogodbo za poslitvi in so praktično brez slehernih pravic, ne, pravice do dopusta, bolniške odsotnosti, plačanega dela, ne, spodobnega v višini, da ne rečemo minimalne plače, ker so dejansko celo pod minimalno plačo, po drugi strani pa tudi, rekel, vsi delavci in delavke zaposleni, redno zaposleni, po pogodbah o zaposlitvi, se danes dela dejansko za sramotno nizke osnovne plače, kar pomeni v končni fazi tudi izplačane plače in pa pokojnine, ki sledijo tem izplačilom. Poudaril je še, da se morajo delavci boriti za svoje pravice. Obstoječim, pri borbi za katere so ugasnila številna življenja, pa se zagotovo ne bodo odrekli. Delodajalci bodo morali spoznati v bistvu, kaj jim delavc pomeni in mi delavci se moramo tega zavedati in tako, kot sem že rekel, brez nas, brez delavstva ne bo njihovih dobičkov, brez nas ne bo njihovega luksuza. In prav je, da postavimo svojo ceno dela. Nekaj ti delati in delati v nemalo situacijah celo več, kot je na nek način že zakonsko dopustno in zato prejemati plače nevredne delavca, ki na nek način ne omogočajo nekega dostojnega življenja, je za nas nesprejemljivo. In to mora biti nesprejemljivo za vse delavce, ne le doma, ne, na kauču pred televizijo, ali pa v bifeju, se pravi za šankom, ne? Ampak to pokažemo in izrazimo takrat, ko organiziramo ali protestne shode, ali ko pride toliko deleč, da se organizira tudi stavka, ker podarjam, to je zakonska pravica, ustavna pravica nas delavcev in prav je, da če pride situacija toliko deleč, ne, da jo je treba izkoristiti, da to tudi izkoristimo in pokažemo, da se ne bomo pustili izkoriščati. Tudi na Celjskem se sindikalisti srečujejo s podobnimi težavami. Problem je največ z delovnim časom, problem je še vedno mobing oziroma trpinčenje na delovnem mestu, ki je praktično zelo težko dokazljiv, razen če je sistematični, to se še neko dano sodišči dokaza, vse ostalo je problem. Problem je še vedno, se dogaja v nekaterih podjetjih, neizplačilo regresa za letni dopust, potem so problemi pri izkoriščanju malice na delovnem mestu, ljudje nimajo časa za malico, delovni čas je največji problem, zaradi tega
tega, ker ljudje delajo po 10-12 ur in seveda zakonodaja in mogoče delodajalcev, da pač nikje ne poskušajo kršiti tistega 11 ali 12 urnega premora, ampak vsi vemo, da v tem času se delavci ne morejo odpočiti. Številne družine in posamezniki so izkoristili lepo vreme in se na prizorišča srečanj odpravili peš ali s kolesom. Smo izkoristili lepo vreme, ker pač ta praznik, ki ga pač preznujemo, že nekoč, kaj če bi ga reči, da še še umeli naprej, tako je, pa na, da nas bo ostalo vse obogalo v življenju. Vse druga še tako nimamo kot to, verjetno, take stvari. Pa te pa te, ko nam kaj dajo še zam, kakje vine če zam. To je to. Kaj pa sicer pravite, kar se pravic delavcev tiče? Jih je pa v Sloveniji še zelo veliko manjka. Ne, bi se mogli vzeti pomoč po drugih državih. Tiste osnovne pravice, ko delavcev pripadajo, jim morajo dati. Da lahko človek normalno živi. Delavsko srečanje pa so tudi letos petič zapored pripravili na Alminem domu na Svetini. Druženje, ki zdaj postaja že tradicionalno, vsako leto privabi številne obiskovalce. Vse, bom rekel, pogosteje zadnja leta, lahko reče desetletje, govorimo o prazniku 1. maju, ne o prazniku dela, govorimo o 1. majskih praznikih, ne o prazniki dela. V glavnem, jaz sem vesel, ne, da smo to tradicijo obdržali že na včerajšnji večer z kresovanjem, ki je že v štorah tudi desetletja in sploh je pa veselje pogledati, bom rekel, te ljudi, ki so večinoma prišli peš na Svetino in seveda, da prezuje in da imajo v glavi tudi prezvanje praznika dela. Dvig minimalne plače in pokojnin, spremembe stečajne zakonodaje, ki bi v prvo vrsto za poplačilo postavljala delavce, zaustavitev nenehnega reševanja bank in razprodaje državnega premoženja. To je le še nekaj drugih zahtev delavcev, ki pa jih letos nismo slišali prvič in kot vse kaže, tudi ne zadnjič. Slovenska judo reprezentanca se je iz evropskega prvenstva v Tel Avivu vrnila z dvema medaljama. Bivši član judo kluba z dežele Sankaku Adrian Gomboc, ki zdaj pod taktirko Rokija Drakšiča nastopa za ljubljanski Bežigrad, se je ukitil z naslovom evropskega prvaka. Članica celjskega kluba Tina Trstenjak pa je v kategoriji do 63 kg osvojila srebrno medaljo. Za aktualno olimpijsko prvakinjo je to že šesta medalja iz evropskih prvenstev. Jaz zelo sem vesela, no, da že šesto leto zapored se vračam domov iz evropskih prvenstev z medaljo. Srebro je doma, seveda je bila zlata veliko bolj vesela, ampak tokrat se pač ni šlo za najvišjo stopničko, sem pa vseeno vesela. No. To je pa že skoraj stalnica, bi rekli. Ne? Lepo se je borila, najboljša borba na celem prvenstvu je bila v finalu s Francozinjo. Videli smo res vrhunski judo, atraktivno, tak da... Po eni strani sem tudi vesel, kakšen gol je bil razplet. Važno, da smo zopet medaljo osvojili. Trstenjakova je na poti do kolajne premagala Poljakinjo, Rusinjo in Angležinjo. V finalu pa morala priznati premoč stari znanki, sicer aktualni svetovni prvakinji, Francozini Clarissi Abenjo. Ja, dvoboji so kar stekli, no, prva borba Poljakinja. Z Iponom pri Rusini sem se res da malo bolj matrala, smo šle v zlato točko, ampak sem na koncu le nekot uspela s končnim prijemom zaključiti. Pri Britanki se je videlo, da je na domačem terenu, kajti ona je drugače Izraelka in cela dvorana je seveda navijala za njo. Tam je bilo tudi vzdušje fenomenalno, ona je celo povedla. Sicer sem res, da par sekund kasneje tudi jaz vrgla, ampak je na to naredila nedovoljen prijem in je bila zato diskvalificirana. Seveda potem pa finale s staro znanko Francozinjo, res se zelo dobro poznama, vse malenkosti odločajo in tu se je to tudi videlo. V zlati točki sem naredila napako in ona je to izkoristila. Mislim pa, da je bila borba zelo lepa, da so vsi uživali v tej borbi. Vsi so rekli nekako lepotica prvenstva, ravno ta vaš dvoboj s francosko judoistko. Ja, seveda res smo prikazali zelo dober judo, lep, atraktiven, aktiven in gledalci zaradi takih borb pridejo gledati prvenstvo. To me sam predsednik Evropske zveze je rekel, da takih borb bi bilo treba več, da se judo razvija, da postane ljudem bolj razumijo, da se kaj se dogaja, da niso sam držanja pa tak naprej. Tako da
Jaz mislim, da je bilo tisto pričakovano, kar smo pričakovali, je bilo storjeno. Na prvenstvu v Tel Avivu je Ana Velenšek prvič nastopila v super težki kategoriji in izpadla po uvodnem dvoboju s Hrvatico Ivano Marinič. Važno, da je led prebila, da je prvič nastopala. Ni kar lahko iti iz ene kategorije med težkašice, ko imajo tudi po 140 kg. Ona jih ima zelo mogoče 75, 77 in 100 kilažo, ne more konkurirati malo kiri v Evropi pa tudi na svetu. Ampak našli bomo tudi način, da bomo tudi ujačali, da jo bomo ujačali, da jo bomo pripravili, da bo tudi ona tu med osvajalkami medalj. Strokovni direktor Judo Zveze Slovenije in trener celjskega kluba je ocenil tudi nastopa Anke Pogačnik, ki je osvojila 8. mesto, ter Klare Apotekar, ki je izgubila uvodni dvoboj s predstavnico Kosova. To je zdaj prvič po nekem času, da se je ona začela prebijati, mogoče malo kasneje kot ostale tekmovalke, ampak nikoli ni prepozno, pravijo, in tudi jaz za njo še vedno trdim, pa jo motiviram, da probamo še iti še leto, dve, pa da napravimo kakšen rezultat. Klara Apotekar? Ja, za Klara Apotekar, ona je lanskoletna evropska prvakinja, nekaj je pokazala na teh turnirjih, je imala medalje Grand Slam, Grand Prix, tu se v dobri luči pokazala. Mogoče je treba tudi njej več fizične priprave, zato ker vemo, da ima višino, da ima veliko višino proti vsem ostalim tekmovalkam, skoraj glavo večja od vseh, in da tu bo treba še veliko na moči pridobiti pri njej, da bo postala mogoče malo bolj eksplozivna. Drugače pa vsa potencijal, kolikor ga ima, vidim, da je v redu, da lahko vrhunski rezultat napravi. Gledano v celoti je slovenska reprezentanca med vsemi udeleženci evropskega prvenstva osvojila visoko 4. mesto. Lete, s 4. mestom med tolikimi državami, kolikor jih je bilo, se sam ne vem, mislim, da okoli 35-40, 4. mesto je res lepa stvar. In to je pohvalno in ti rezultati se že nekaj časa dogajajo in upam, da še bo tudi nekaj časa šlo. Odvisno pa tudi od vseh ostalih, ki so nam tu ob boku, se pravi od financerjev do pomočnikov, sponzorjev pa vseh ostalih. Če bomo to imeli, da bomo vse normalno lahko delovali, sigurno bo rezultati naprej. Če bo pa šlo na vzdolj, bo pa tudi pri tem počas tega konec. Najboljše slovenske judoiste letos čaka še nastop na svetovnem prvenstvu v mesecu septembru. Že pred tem pa se bodo začele tudi olimpijske kvalifikacije. Ponoči bo predvsem v zahodni polovici Slovenije občasno deževalo, proti vzhodu pa bo še nekaj jasnine. Jutri bo spremenljivo oblačno, predvsem popoldne bodo nastale krajevne padavine, deloma plohe in posamezne nevihte. Najniže jutranje temperature bodo od 7 do 14, najviše dnevne od 15 do 24 stopinj Celzija. Četrtek in petek kaže na nestanovitno vreme s pogostimi krajevnimi padavinami, deloma nevihtami. Pihal bo severovzhodni veter. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost, lepo preživite prazničen preostanek dneva. Do prihodnič pa lep pozdrav in srečno.